Je Danila prej začela in pa smo mi dvakrat spustile, zato pa Danila prej končala. Imamo enega avtomata v našem redu. In ta avtomat je Maša, ki imamo bombončke. Maša je boljša in tukaj smo pač vsi tukaj in zaradi tega, ker so vsi prijazni. Ful fajna družba. To je ful fajn igra. Mi da smo itak enake stvari imamo radost.